жители города Британии и посетители культурного центра европейских космических технологий. В этом году мы отмечаем 120-летие со дня рождения Германа Поточника Нординга, пионера космонавтики, который в 1929 году издал книгу «Проблема путешествия в мировом пространстве. Ракетный двигатель». И отражение, первое представление о пребывании в космосе. Также автором была определена точка. 6. septembra smo v kraju Vitanje odprli kulturno središče evropskih vesoljskih tehnologij in Jurij Malenčeko, kozmonaut, je vse udeležence otvoritve pozdravil. Ksevt je postavljen v prelepem kraju, ki je bil do pred kratkim praktično neznan, kljub temu, da ima veliko zgodovino. Objekt, ki smo ga postavili, Ksevt, pod kratko, je delo arhitektov Belk Perović, Dekleva Gregorič, Sadar Vuga in Office. Vsebina tega objekta je v bistvu tista, ki dela in obliko objekta in Vitanje zelo posebno. V Ksevtu smo se odločili, da se bomo vesolja lotili malo drugače. Po tej 50-letni zgodovini ukvarjanja človeštva z vesoljem smo rekli, da je končno čas, da se v vesolje naseli tudi kultura, oziroma da začnemo vesolje raziskovati skozi kulturni presek. Da pa to lažje razumemo, bi vas samo na kratko popeljal skozi kratko zgodovino vesoljskih poletov. Začelo se je z vojaškim vesoljskim programom, oziroma z drugo svetovno vojno, ko so iz Nemčije z raketami dolgega dosega praktično zravnali London. Tej tragičnemu začetku se je nadaljevala še hujša blaznost, ko so se odločili, da bojo z medcelinskimi raketami obstreljevali drug drugega, se pravi z atomskimi konicami. V tej blaznosti moram povedati, da so naredili tam čez 10.000 teh raket z jedrskimi konicami. Težko si predstavljamo, da bi to dejansko porabili. Ampak na začetku te blaznosti se je začel civilni vesoljski program. Na eno od teh blazno velikih raket so namesto nuklearne konice postavili radijski oddajnik. To raketo s tem radijskim oddajnikom so poslali v orbito in ta radijski oddajnik je 22 dni krožil okoli Zemlje in oddajal signal pip, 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 pip. Poznamo ga kot Sputnik 1, prvi satelit. Temu prvemu satelitu so sledili vremenski sateliti, danes recimo te GPS sateliti, mogoče še bolj znani primeri civilnega vesoljskega programa so recimo roverji, ki se vozijo po Marsu, po Luni, in da bi vse to bilo ekonomično in trajno, se pravi, da ne bi samo državne proračune najedali z nečim, kar je v bistvu tako zelo daleč, so se odločili, da bojo imeli še komercialne vesoljske programe, se pravi, da se bojo začeli z vesoljem ukvarjati profitabilno, in temu je v zadnjih desetletjih rezultiralo to, da vesolje dejansko postaja odprto in dostopno. Za vrednost neke hiše ali pa avtomobila lahko pošljemo vesolje satelit, sami pa še ne moremo, mislim, 50 milijonov, no, če hočete to vesolje. Da pa lažje razumemo vesoljske programe kot celoto, se pravi, da jih razumemo kot kaj dejansko oni sploh so, jih najlažje opišemo z besedo superorganizem. To je beseda, ki izhaja iz biologije, to so termiti, čebele, mravlje, skratka kolonija in gnezdo. Oboje skupaj je en individuum, ena enota. Vsak posamezen košček, se pravi, ali mravlja, ali del mravlišča, če ga vzameš ven, propade, ga ni več. Ampak to je sistem, ki je ta socialno-biološki sistem, ki je zmožen preživeti res milijone let. To je sistem, ki dejansko nam omogoča obstoj. In če pomislimo, tehnologija, ki je v vesolju,
je starejša kot 30 let in dela non-stop. Težko si predstavljamo avto ali pa računalnik, recimo, ki bi delala 30 let non-stop brez problemov. No, vse so problemi, ampak vse. In recimo, dva od teh primerov, Voyager 1 in Voyager 2 sta že zapustila naše osončje. Skratka, niti nima več nadzora nad njima dvema, kaj še kaj drugega. Ampak ta superorganizem, ki je tako zelo trajen, tako zelo zmožen preživeti milijone let, ima en ključen problem. Sem za primer povem. Predstavljajte si mesto s cestami, z prebivališči, s tovarnami, s podjetji. Ljudje v tem mestu spijo, jejo, grejo delat, grejo v trgovino, pa spet grejo spat, pa spet delat, pa grejo spet spat. Skratka, ta sistem je namenjen preživetju. Skratka, ljudje živijo, delajo, se rojeve nove generacije in tako naprej. Ampak v tem mestu ni ne parkov, ne hiš kot je tale recimo, ni galerij, ni cerkev, ni televizije. Skratka, ni tistih elementov, tiste strukture, ki ti omogoča razumeti samega sebe. Razumeti, kdo smo mi, kdo je mesto kot celota. Skratka, vesoljski programi so sposobni preživeti, ampak ne razumejo sami sebe. Zato raje uporabimo izraz supraorganizem. To je tisto, kar v bistvu potrebujemo v vesolju. Ne ta super zmožen preživetja, ampak supra, tisto, kar gre čez. Človek se od večine ostalih biti razlikuje po tem, da razume svoj obstoj, ne samo, da obstaja. In to razumevanje je v bistvu ključno za ksevt in pa za to, kar v bistvu delamo. Da bi lažje razumeli vesoljske programe, bi sem še pokazal to preprosto shemico. Vesoljskih programi se ukvarjajo z bazičnimi znanostmi, s fiziko, z matematiko, z naravnimi znanostmi, biologija, kemija, z aplikativnimi znanostmi, matematika, računalništvo, strojništvo, delno z družbenimi znanostmi. Skratka, vse te znanosti, vse te vede, ki se ukvarjajo s tem, kaj je okoli nas, ne ukvarjajo se pa s tem, kdo smo mi. Skratka, vemo, koliko je staro vesolje, koliko so daleč galaksije, kakšne barve so, poznamo vse planete, ampak ne poznamo pa, kaj z nami v vesolju. Ne ukvarjajo se te programi z umetnostjo in s humanistiko. Ne sprašujejo se s tem, kako je biti človek v vesolju. In zato smo oblikovali kulturni vesoljski program. Program, ki je popolnoma paralelen obstoječim programom in nekompatibilen z obstoječimi programi. Ne moreš ti se spraševati, kaj je človekom v vesolju, pa da gradiš orožje, ali pa da prodajaš nekaj, ali pa da zgolj raziskuješ to, kar je okrog tebe, pa da bi razumel samega sebe. To pač ne gre. In recimo en tak lep primer, ki odraža to nerazumevanje, je v bistvu vprašanje, ali v vesolje človek ali robot. To je pač velika tema danes v vesoljski znanosti. In kaj pa je sploh robot? Skratka, mi imamo oko, gledamo z njim, to je recimo naš organ, uporabljamo očala, teleskop, satelit, to vse skupaj samo podaljšek človeka. Ni nekaj posebnega, ni to nek nov planet, neka žival. To je pač podaljšek očesa. Skratka, ti roboti, ki so v vesolju, so zgolj naši podaljški, ne nekaj drugega. Po drugi strani pa človek v vesolju, on je ves čas po dokazi, ves čas je v protokolih. Ni nekaj, ni neodvisen človek, ne more gor početi preprosto povem trapari, ne more. Tako da ni zares vprašanje, ali v vesolju človek ali robot, zares je vprašanje, kako biti človek v vesolju, kaj početi v vesolju, da boš res človek v vesolju. Drugo, mislim, mogoče bolj moja osebna izkušnja, kot oblikovalec sem se pač zaletel v projekt, kot se večina oblikovalcev zaleti in hoče narediti stol. To je pač klasična oblikovalska. Ampak jaz sem hotel narediti stol za breztežnost.
in prišel do ugotovitve, da v breztežnosti stolja enostavno ne potrebuješ, ker si sam po sebi v idealnem položaju. Ko poslušaš astronaute, kozmonaute govorijo, že 6 mesecev nisem sedel. Predstavljajte si vas, da niste sedeli 6 mesecev. Stol je pač neko pripomoček, nek umestnik med vami in gravitacijo Zemlje. Skratka, ko prideš v vesolje, moraš dejansko preizprašati, kaj vse potrebuješ in kaj ne, ker v bistvu pol stvari ne potrebuješ. Oziroma rabiš nekaj čisto popolnoma drugega. Tukaj stojim na odru, na teh lepih nogah, ko si v vesolju, noge postanejo nekaj absolutno grdega in nepomembnega in nepotrebnega. Nepotrebno postane marsikaj, dejansko cela mišična masa, kost je nekaj popolnoma nepotrebnega, ker dejansko, ko si v vesolju, maso zgubljaš, ni te več. Če bi v vesolju bil v nekih idealnih pogojih, v breztežnosti, neskončno časa, se pravi več let, bi meso dejansko zginilo, kosti bi zginile in ostale bi samo vreča nečesa, ki poskuša razmišljati. Skratka, spet pridemo do nekega problema, kaj je zdaj s tem človekom v vesolju. In še recimo tak zadnji primerček s horizontom. Tukaj na Zemlji imamo skupen horizont, vemo, tam je vzhod, zahod, jug, sever, skratka nekako se lahko zmenimo, kje je kaj, ne. Ko si po vesolju, sem pa jaz na tleh, vi ste pa lahko vsi gor zaradi mene, ampak boste vi še vedno na tleh. Jaz bom pa na stropu za vas. In če se nekdo od vas odloči postaviti na steno, bo sam za sebe na tleh. Vsi ostali bomo pa na stenah. Skratka, smeri se popolnoma pomešajo in vsak dobi svoj lastni horizont. Vsak dobi lastne smeri, levo, desno se popolnoma zgubi. Mogoče se vprašate, zakaj se s tem ukvarjamo v Sloveniji. Pač vemo, da z vesoljskimi programi se ukvarjajo v Ameriki, Rusiji, Evropi, Japonska, Kitajska zadnje čase. V Sloveniji imamo predvsem tradicijo. Herman Potočnik Nordong je leta 1928 izdal knjigo Problem vožnje po vesolju. Ta knjiga je temeljna knjiga vsega, kar je danes v vesolju. Iz nje so se učili vsi, ki so gradili prve rakete, prve satelite, poslali prvega človeka v vesolje in na Luno. In Potočnik je v bistvu tisti, ki je prvi zares uporabil tehnično znanje za to, da je odgovoril na vprašanje, kako živeti v vesolju. Pred njim ni bilo nikogar. On je prvi arhitekt. On je prvi v bistvu tisti, ki je zgradil nekaj okrog človeka, da bi lahko živel v vesolju. Tržaški konstruktivistični ambient, umetnina z leta 1927. Slovenski umetniki naredijo umetniško delo, ki prvo nasploh vzame oblike iz platna, iz stene in jih postavijo v prazen prostor. Začeli so razmišljati o osvobojenih oblikah v prostoru. Kasneje v naslednjih desetletjih se temu reče inštalacija. Danes to verjetno marsikdo pozna. V tistih časih so bile umetnine na stenah. Slovenski umetniki konec prejšnjega stoletja oziroma v zadnjih tednih prejšnjega stoletja, bolj točno, izvedejo prvo gledališko predstavo v breztežnosti. Prvo nasploh, spet. Skratka, imamo tradicijo in imamo kontinuiteto. In nam se pač postavlja vprašanje, kaj je naslednji korak. Naslednji korak je v bistvu ena mala šala v bistvu. Znanstveniki, ki se ukvarjajo z vesoljem, pa pravniki, ki se ukvarjajo z vesoljem, skratka velika večina, ki se ukvarja z vesoljem, dela protokole, kaj se naredi, da se pač nekaj doseže, kako določene stvari speljati. In ena od teh, pač iz kulturnega, iz umetniškega vidika, blaznosti, je recimo, da so naredili protokole, če pridejo nezemljani na Zemljo. Skratka, če v nekem trenutku pride vesoljska postaja neka, vesoljsko plovilo ali pa samo bakterije, vemo točno, kaj narediti. Čisto točno. Po drugi strani pa nimamo protokolov za poslati umetnikov v vesolje. Zato, ker umetniki so neodgovorni in pa so predčloveški. Tako da, naš naslednji centralni projekt je v vesolje poslati umetnika, oziroma bolj točno umetnico, še bolj točno
balerino, ki je na tem odru plesala 30 let. Mateja Rebolj, prosim, če vstaneš. Miha, dve kratki vprašanji. Zakaj Vitanje? Iz Vitanja izhaja od Hermana mamina družina. Herman sicer živel v večjih mestih po Avstro-Ogrski, ampak v tej hiši je bil edini spomin na njega. In v zgodovini je pač hiša tista spominska celica, ki ohranja pač spomin. In to je v kraju Vitanja. Ok, zdaj kot rezultat tega govora danes bo verjetno en del te publike šel v Vitanje, šel v NLP. Kaj lahko pričakuje, kaj bo tam videli, kaj bo doživeli? Otvoritvena razstava je razstava o Potočniku, še bolj točno razstava o njegovi knjigi, ker dejansko ta knjiga vpliva na 50 let zgodovine. Plus imamo vesoljske obleke, originalne vesoljske obleke, ne samo originalne, ampak aktivne vesoljske obleke, ki se bo še uporabljale. Imamo modele satelitov, skratka, do zdaj je bilo 10 000 obiskovalcev in mislim, da so bili vsi zelo zadovoljni. Se pravi, vabljeni tudi. Vabljeni vsi. Hvala lepa. Malenko.